molto pacifico. Počitnice gremo. Oh, cool, kam pa? Moravce. Wow, tam pa res the best. Moram napisati SMS Sani. Kdaj pa gremo? Takoj po koncu šole. Za 10 dni smo dobili apartma. Čakaj, jaz takrat ne morem. Se veš, da imam audicijo. Taja, ne zmrduj se. Veš, da si drugače ne morem privoščiti dopusta. Oči, jaz hočem biti plesavka. A štekaš, od tega odvisa moj life, moja prihodnost. Taja, dovolj. To ni fair. Če jaz ne grem na to audicijo, me ne bodo sprejeli na plesno šolo. Jaz nočem počitnici, jaz hočem plesati. Sej bodo še druge audicije tajči, no, ne skrb. O, kako fino dopust. Mami, jaz si vzela moje nove rdeče kopalke? Sem tajči, ne skrb. Evo, tajči, sem lahko zložiš svoje majčke. Mami, sej vsem. Pomagi mi, tajči, no, se gremo pol kupati. Mami, nehi, no. Daj me reš v Ljubljano, na audicijo. Tajče, pomagi mi, no. Mami, a ti sploh nič ne štekaš? To res ni fair, to ni fair. Ja, tukaj so sami ta star. Ali pa otroc, muska na bazenu pa obup. Ja, se vem, sploh ne vem, kaj ne naredim. Misliš, da bi mi ratel? Mi boš pomagala? Grem na masažo, oče je šel pa danes na kolesarski izlet. Bom nazaj čez ene dve urci, okej? Okay? Ni panike, mami, dio! Sam to je napisala. Sem šla na audicijo, pridem kmalu. Ja, nič drugega ne vem. Pa daj, ne deli me še ti živčnega, ker sem že jaz dosti živčna zaradi tega. Ja, sem klicala v klub, ja. Ja, nič, trener se pa tudi ni nič v glasu. Ja, ne vem. Pa kje si bila ti, ja? A se ti čist nora? A sploh veš, koliko je skrbeli zate, ja? Mislim, kaj te je sploh pičem? Kako se sploh upaš kaj tazga narediti, ja? Dobro jutro, Taja. Ej, res sorry za včeri. Jaz res nisem mislila nač tazga. Nač tazga? Ampak, mam, se veš, kako mi pomeni ples, no in... Taja, to ni opravičilo. Da mi tega nikoli več ne narediš, si razumela? Ni se ena razvajena smrkla. Vsem se da pomeniti, ja? Taja, čestita. Zakaj pa? Za audicijo. Res? Dobila si glavno vlogo. Oh my god, ne kaži! Oh yes! Res! Oh super!